časa ni nobenega iz strani države bilo zdaj tukaj, da bi se kaj z vami spet menil o novi lokaciji oziroma? Leti, z nove lokacije še ni nič bilo obveščeni. Mi čakamo tukaj nekje do aprila, maja meseca, ko ne bo zima minila in vsak svoj avto zalaufa in šel na isti zemlji, kot je naš. Pa se je sploh kdo zdaj v tem obdobju po novem letu v bistvu? Leti, še nobeden se nič ne preganja, samo kar še dela, telefonira, samo da kaj delajo. Kdaj so pomaknili policijo tukaj, ki je bila na vhodu? Leti, policija, jaz sem še dvakrat šel zvečer van in nisem videl dvakrat patruljo. Danes bom pa poklical gospoda Novaka, nekaj večji od policije in bom rekel, da se tega tudi policija ne drži, ker hočemo imeti varnost, policijo, dokler bomo mi tukaj, da je nekje ena patrulja v bližini. Ker včeraj zvečer se je zgodilo, nekje je tlelo za Savo, so en avto zažgali. Takoj tukaj vzate... A ste šli na kakšen sprehod po Ljubljani, ste že šli kam? Ja, bili smo že v zoni, jaz hodim zdaj večinoma. Ker slišal sem, da so vas videli na Tromostovju, a ste peljali ekskurzijo, malo pogledati. Ja, hodimo tudi po centru in veliko se narod tam ustavlja in se pogovarja. V kaj manjka? Ne, zaenkrat ne manjka nič. Otroci se šolajo? Ja, otroci se še tu, učiteljica prihaja učiti. Jelka, že veš, kam greš po cigarete? Mama še ni bila nikjer, kar je prišla, je bila, samo enkrat je bila na banki in od tega je vse. Ne grem. Sploh ne ve, kje je. Ne vem, kje sem, ne grem jaz tako hoditi, ker ne vem, niti znano mi ni in nočem iti. Ker se tudi bojim, ne. Nisem navajena tukaj. Kako je pa z gretjem? Gretje je pa fino, gre je to centralno. Gretje je kar. Pa vam še vedno vozijo hrano? Ja, iz Karitasa dobimo. Kolikrat na dan je to? Dobimo enkrat, dobimo recimo za 14 dni. Ja, zdaj sami kuhamo. Smo dobili, resno lahko rečemo, tlele iz Šentvida veliko pomoči od kmetov. So prinesli nekaj hrano. Ampak prav domačini. Naprimer, kaj so prinesli? Prinesel en gospod neke zelje, neke svinjsko meso, kruh, prošut, pa take reči. A je bil kakšen iz strani cerkve tukaj? Ne, iz strani cerkve ni bilo pa nobenega tukaj. Pa si jih želite, da bi prišel kakšen? Ja, takoj, ki smo prišli, ki so rekli, da bo tudi prišel župnik naš obiskat, in smo rekli, da se tega želimo, ne, in ni bilo tega. Je bila kakšna težava, mislim, da bi vi občutili, da bi vas nekdo pa tukaj... Ne, kar smo mi prišli, nismo čutili, da smo nekje ogroženi ali pa oni proti nas, mi proti njih. Jelka, zakaj si danes tako neki slabe volje? Zaradi tega, ker sem živčena prveč. Bolna sem, kar v glavo mi je že udarilo, tako da ne morem čisto reči. Pa pride kakšen zdravnik vas pogledati? Je bil enkrat, kar smo prišli, je bil enkrat zdravnik, Pritisk je prišla je zmerila pritisk, pa... Pa imate kakšno številko, na katero lahko pokličete, da pride kakšen zdravnik? Kar pokličemo, gor na urgenco pokličemo. In zadnjič isto nekaj brat, nekaj zbolel, nekaj je začel nekaj krihen bruhat, ne. In je šel na urgenco, je prišel reševalno vozilo po njega. In koliko časa je trajalo, da so pošli po njega? Ne, so kar hitro bili. Resno lahko povemo, da so bili hitro. To vse živci delajo. Jaz sem 31 let star, pa tazga še nisem doživel. Tok švo, pa... To je vse v strah. Mene vsak policist vpraša, ko pridijo tlele Šiške, zadnjič je prišel šef in pravi, joj, grozno si sujšo, ne. Ker resno po cele noči ne spimo, tudi ne da se bojimo od te ljudi, ali vedno imamo straha od Ambroščanov, kaj se je dogajalo in kajkoli po noč tudi v sanju, ne, vedno se ostanemo, oken odpremo, daj bomo lahko spizdili van. Za tlele za Ljubljano smo resno zahvaležni ljudem, ker so pametni ljudi, niso take, ko so Ambroščani. Hodimo po Ljubljani in se pogovarjamo z ljudem, ker je prvič v življenju vidim in se zaustavijo strojani, kako ste, ste mama zdrava, kako so otroci. In kulturna narod je. Ni take, ko je bilo v Ambrusu, ker so pljuvali Drnovška, predsednika države pljuvati. To je velika sramota, kaj so policisti dopustili tega, da so Drnovška pljuvali.
Glavo darlo, to so vse krajani te naredili za Ambrosa. Pa za Graščane. Jaz ta prvič nisem taka bila, zdaj sem pa kot da sem... Še če bi vedeli, da je bo tako vreme, ne bi mi danes tukaj bili v roje, da ne bo snega. Resno. Bi Samo šli smo- nazaj, Ne, mi smo ne bi se takrat odselili. Ker smo mislili, mi smo vsak dan pričakovali sneg. In v tem cajtu, kar smo mi tu prišli, bi mi sami naredili eno streho za pozim, da bi bila družina na suhem. Sam nismo vedeli, smo mislili, smo pričakovali vsak dan, da bo sneg. Pravijo, da bo Mrzlo. jutri sneg. Da bo jutri sneg. Jutri bo sneg in bo začela biti zima. Sej, je še 2 meseca in 2 meseca. Kaj pa, če vam država potem aprila, maja ponudi to lokacijo? Ne, ker je za tole lokacijo se ne bomo strinili. Za tlele, za Ljubljano, ne, ker smo bili navajeni na svojemu koncu in na svojo občino in hočemo, da gremo nazaj. Sej, če ne, vlada naj zaustavi iskati lokacijo in mi imamo svojo lokacijo vedno isto, ker je zemlja last naša, na našo ime in bomo šli nazaj na našo zemljo.